Nikola, danes je evropski dan jezikov, pa me zanima, Janko in Mato, a se vidva lahko z jezikom dotakneta nosu? Moram. Ha? Kaj? Več kot prst mi fali. Ne gre. Janko, kaj pa ti? Daj. Ha? Ja. Če si s prstom pomagam. A brez rok pa ne. Ne. Kaj pa ti, Diana? To je z lahkoto, ve. Lahko, ja. Gre. Mato? Se vidi, kdo pa nas vzaj, tako prvako ima najdaljši jezik. Da dej, no, dej, bejš. Kak je baš? Antena Štajerska.